Шести разред здраво. Здај па данес во туки лезуни на тераси, кер се бомо ше училе една ствар на ново о растлинах. Потем на следни теден, по наследни урок, па ре само ше понавлямо некај часа, да освоиме рез коренина, стебло и балист. Данес би си ше погледал делување растлин, и сицер на как начин прехаја храна од листо па до коренин, и кај па прехаја од коренин позгорих до листо. Океј, то си бомо данес погледале. И бо сте си кар написал наслов, не сам се помалшила долу код, делување растлин. Туки бом за сравен. Такле, напишмо си наслов делување растлин. Делување растлин. Če bi se šli zdaj nazaj pogledat prerez lista, bi videli tam, ko smo risali žile in smo z modro in pa z rdečo barvo narisali take krogce in smo potem to tudi napisali, kaj je kjer del. Se spomnite vsi te cevi pa vodovodne cevi? Zdaj v tem delu danes bomo pa to si res dobro pogledali in se o tem še malo pogovorili pa se še dodatno naučili. Napišimo si, da za prenašanje snovi po svojem telesu imajo rastline razvita dva prenašalna sistema. Za prenašanje snovi po svojem telesu imajo rastline razvita dva prenašalna, rečemo lahko tudi transportna sistema. Dva prenašalna namesto prenašalna lahko rečemo tudi transportna sistema. Tako. Pa lahko greste, me date na pavzo, pa greste nazaj pogledat, lahko pa že kar sledite naprej in se boste vmes mogoče spomnili. Prvi sistem poteka po sitastih ceveh. Sitaste cevi. In po sitastih ceveh, če se spomnimo, to so te, ki potekajo od listov pa do korenin. In v njih se prenašajo hranilne snovi, hranilne snovi, ki nastajajo v delih, ki vsebujejo kloroplaste. In če pogledamo zdaj to rastlino za mano, bo največ kloroplastov je v zelenih delih rastlin in največ kloroplastov bo v listu, ne. Zato si oklepaj napišemo predvsem v listu. V listih. Torej imamo, poglejmo, ki vsebuje kloroplaste. In potem naj se to hrano v dele, kjer ne poteka fotosinteza. Tako, če preberem še enkrat stavek. V sitastih ceveh se prenašajo hranilne snovi, ki nastajajo v delih, ki vsebujejo kloroplaste, predvsem v listih, in potem prenašajo to v dele, kjer ne poteka fotosinteza. V steblo in pa dol v korenine. Si lahko napišemo list, steblo, korenina. Tako. Sitaste cevi grejo torej od lista
tam odpoteka fotosinteza in potem te hranilne snovi, ki nastanejo v fotosintezi, se po sitasti cevi prenesejo v steblo in potem v korenine. Naslednje so pa vodovodne cevi. Zdaj pa si še napišemo druga točka vodovodne snovi. Vodovodne si pa lahko mogoče napišete s kako modro, se boste spomnili potem že po barvi, kam kaj spada. Vodne cevi. In nam že samo ime pove, da v njih pa se prenaša voda. Se prenaša voda in pa mineralne snovi. Mineralne snovi, ki jih rastlina črpa s koreninami. Rastlina črpa s koreninami. Ko smo se učili o koreninah, smo povedali, da je njihova naloga tudi ta, da črpa vodo in pa mineralne snovi. Korenine od spodaj črpajo vodo in mineralne snovi in prenašajo potem to po teh vodovodnih ceveh po celi rastlini. Tukaj gre pa ravno obratno, in sicer korenina, steblo in na koncu list. Vidimo, da je glih obrnjeno, ko pa prej kot pri sitastih ceveh, vodovodne so ravno obratno. Zdaj pa mineralne snovi, se bom povečala, da bomo imeli malo več, malo več zelenja odzadi. Ok, zdaj rekli smo, da s koreninami pa rastlina črpa mineralne snovi in pa vodo. In zdaj mineralne snovi so recimo kali. Če nima rastlina dovolj kalija, bi listi ob straneh porumeneli, potem porjaveli in pa potem bi odmrli. Bi se stisnili skupaj in bi umrli. Zato rastlina rabi mineralne snovi, ker ob pomanjkanju kalija, tega minerala, rastlina ne more dobro rasti. Pa če pogledamo pri človeku, je kalij tudi izjemno pomemben. Ker je v naših celicah, ko smo se učili, ko je noter ta tekočina v celicah, je v njih zelo veliko kalija. Zato moramo pa mi jesti v oreščke, fižol, suho sadje, špinačo. Oreški, fižol, suho sadje, špinača, tu noter je pa za človeka veliko kalija. Potem naslednji mineral, ki je zelo koristen za rastlino, je fosfor. Če rastlina nima dovolj fosforja, se bo to opazilo, da bi imeli mladi listi tako vijolično obarvanje. To lahko mogoče doma na kakšni rastlini preverite, kakšne barve ima, kakšne liste. In človek pa mu fosfor koristi izredno za zobe pa kosti. Rastlina bi te mineralne snovi črpala s koreninami, človek pa, da bi dobil fosfor, bi mogel jesti mleko, ribe, žita in pa meso. Potem ena od mineralnih snovi, ki jih rastlina črpa tudi s koreninami, potem skozi svoje vodovodne cevi pa do listov, je tudi magnezij. Če rastlina nima dovolj magnezija, porumeni sredina listov. Spet nekaj ni dovolj noter v rastlini, nekaj ni v redu. Človek pa rabi magnezij, da mu lepo deluje srce, da ima zdrave kosti. In dobi magnezij lahko iz kakšne špinače, riža, krompirja, banan. Spet človek pridobi to s hrano. Potem pa še za rastline je zelo pomembno tudi železo, mineral železo. Če ga tega nima, pa porumeni sredina listov. Mogoče, če pogledamo kak tale list, vidimo, ja, mogoče tele naši rastlinci tule primanjkuje železa. Vidimo, mineral železa verjetno primanjkuje, bi jo mogli mogoče pognojiti, ker je na sredini takole rumeno. Pri človeku pa premaga železo, da prenaša kisik po naši krvi, zato tudi mi rabimo železo, isto kot rastline, in dobimo to s kakimi kosmiči, jajci, špinačo, zelenjavo, žitvi, ribami. Rastlino, če jim primanjkuje kakih teh mineralov, smo rekli, pognojimo. Za nas ljudi je pa zelo pomembno, da jemo čim bolj raznoliko hrano. Kake oreščke, zelenjavo, špinačo,
meso, ribe, kakve jajca. Tako da doma, ko naslednjič ne boste želeli kakve hrane jesti, kakve zelenjavice, se spomnite, da to je treba jesti. Ok. Zdaj pa si še mi narišimo rastlinico. To zdaj o minerali sem vam samo tako povedala, da boste razumeli, zakaj je to pomembno, da rastlina s koreninami črpa vodo po mineralne snovi. Te mineralne snovi zelo vplivajo na rast rastlin. Ok? Zdaj si bomo pa narisali še eno slikico, oziroma dve. In sicer si bomo narisali eno rastlino pa eno drevo, pa bomo gor dorisali te vodovodne in pa sitaste cevi. Ok. Zdaj se veste, skice mi lepo rišemo čez celo, čez polovico strani. Pa se tudi kar potrudite, še imamo čisto dovolj časa. Vzela bom jaz takole rjavo barvo. Tukaj bom narisala najprej rastlino, na desno stran pa takle drevo. Lahko vam pa pokažem, da boste imeli približno občutek, kako bo to vse skupaj izgledalo. Sem spet povečala. Takole si bomo narisali. Vidite, sem A4 list. Nekje polovica lista sem potrebovala. Pa vsako rastlino na svojo stran sem narisala. Ok. Tako. Pa bomo skupaj spet risali. Imela da to mi je seveda na pauzo. Po miru, potem s svojim tempom delate naprej. V redu, zbrala sem rjavo barvo. Začeli bomo kar vedno takle pri koreninah. Pa narišemo neke koreninice. Potem gremo gor v steblo. Kaj še ima korenina poleg, ne korenina, rastlina poleg stebla in pa korenin? Ok, zdaj imam steblo, pa še kakšno vejo. Kaj mi še pa zdaj manjka? To bo še tako lepo barvala. Približno bi to lahko lepše, ne, ko imate fajn barvice. Takle. Evo, imamo korenino pa steblo. Manjka pa nam še, kje poteka fotosinteza. V listih, ne. Manjkajo nam še listi. Pa si narismo še takle kakšen list. Pa še tukaj kak list. Takole. Takle. Bom še isto pobarvala. Pobarvamo še tele naše liste. Ok, zdaj smo narisali rastlinico, narisali smo liste, steblo in pa korenine. Takole. Zdaj bomo pa v to skico s puščicam narisali te cevi. Pa začnimo najprej z sitastimi cevmi. Sitaste cevi smo rekli, da grejo od listov, pa potujejo potem do stebla in do korenin. Pa si vzemite mogoče kako rdečo kuli in si takle naredite noter puščice. Potujejo te hranilne snovi, ki jih izdela list pri fotosintezi, dol po steblo, in do korenin, torej od lista pa do korenin, po celi rastlinici. In tukaj noter si takle naredimo puščico, pa napišemo sladkor. Pri fotosintezi smo se naučili, lahko si malo nazaj tudi pogledate, da pri fotosintezi nastane sladkor, ki je hrana za rastline. Sladkor nastane pri fotosintezi v zelenih rastlin, zelenih delih rastlin, recimo v listu, in potem potuje po teh sitastih cevih po steblu in po koreninah dalje do konca dol, da se cela rastlina, rečemo temu, naje. Gor smo pa rekli danes, da po vodovodnih cevih, tukaj pa črpa rastlina s koreninami vodo in pa mineralne snovi, pa potuje to ravno obratno, po rastlini navzgor. Z korenin, po steblu, takole do vej in do listov. In to gre tako po celi rastlini, so te vodovodne cevi, ki takole prinašajo vodo po mineralne snovi.
Napišemo se tukaj spodi puščico in zraven voda in mineralne snovi. Snovi. Tako. Voda pa potem skozi listne reže takole izhlapi iz lista. Evo. Kaj pa še lahko sedaj označimo? Kje se menjavata ogljikov dioksid in pa kisik? Takole, ne. Ogljikov dioksid gre v list. In ga rastlina porabi pri fotosintezi. Pri fotosintezi pa nastane kisik, ki gre pa tako skozi listno režo ven. Tako. Pa označimo si še dele rastlin. Tukaj imamo list, steblo in pa korenine. Tako. Oglejmo si zdaj to sliko. Rastlina je zgrajena iz korenin, stebla in pa listov. Imamo dva transportna sistema, dva prenašalna sistema. En gre po sitastih ceveh, drug pa po vodovodnih ceveh. Po sitastih ceveh potuje sladkor, ki nastane pri fotosintezi. V zelenih delih rastlin potuje od lista, po steblo in do korenin. Voda in pa mineralne snovi pa potujejo po teh vodovodnih ceveh in potujejo pa tako od korenin, korenina črpajo vodo, mineralne snovi, po steblo in pa do listov. Potem pa voda tako izhlapi skozi listne reže. Vidimo. In dejansko rastline, če si tako predstavljamo, lahko kak vodni krog, delajo vodni krog, ne. Korenine črpajo vodo iz tal, potem pa ta voda iz listov ven izhlapi, se znova vrne v ozračje, gre to v oblake, ponovno dež dežuje, korenine spet črpajo vodo, gre ta voda po koreninah, po steblu, iz listov ven, spet hlapi, se nabere to oblake in spet dežuje. Ni samo vodni krog, tako reka, morje, ne, pa da pol voda iz reke pa morje hlapi oblake, ne, tudi iz rastlin dejansko. Zelo zanimivo. Okej, tukaj na desni strani si bomo pa še narisali drevo. To bi bila zdaj recimo leva stran, smo imeli kako rožico. Tukaj bi pa narisali drevo. In rabimo spet seveda korenine ima drevo. Zdaj, kako pa rečemo drevesu? Kako rečemo? Rečemo zdaj to steblo ali kaj drugega? Tule. Pa bomo to tudi pobarvali. Ulesenelemu steblu smo pa rekli, da rečemo deblo. Ponovujemo to do deblo. Sem prepričana, če bi zdaj mi skupaj v razredu, da bi mi vsi znali povedati ta odgovor. Pa si še pobarvamo naše deblo. Take lepe rjave barve. Kaj je, zato smo zdaj rišemo skorjo, ne? Takole. Pobarvamo še korenine. Takole. Pa kaj nam še zdaj manjka? Imamo korenine, imamo deblo. Manjka nam še pa krošnja. Pa si še narišemo takole eno krošnjo. In v krošnji so seveda listi, ne. Pa si še to krošnje pobarvajmo. Da bo taka lepa zelena. Smo rekli, v zelenih delih rastlin poteka fotosinteza. Kaj pa še potrebujemo za fotosintezo? Potrebuje rastlina ogljikov dioksid, ko smo si tukaj narisali, da gre v liste, skozi listne reže. Potrebuje vodo, ki jo dobi skozi korenine. Pa še ena stvar nam manjka. Kaj pa? In sicer manjka nam še sonce. Dajmo si še narisati sonček.
Dabar laka fotosintezas sploh potekala. Tako. Takole, super. Pa gremo spet zdaj od sladkorja. Napišimo si sladkor. Sladkor nastane pri fotosintezi v zelenih delih rastlin in potuje iz listov, smo rekli, čez deblo in navzdol do korenin. Tako. Medtem ko pa voda in mineralne snovi pa črpajo jih korenine in grejo pod korenine čez deblo pa do zelenih delov rastlin. In ko pride voda tako do listov, do zelenih rastlin, delov rastlin, lahko tam poteka fotosinteza. In voda zopet čez listne reže iz drevesa izhlapi voda. Zato se tudi lahko posušijo rastline, ne, če nimajo dovolj vode, ker voda vedno takole hlapi iz listov, zato mi tudi zalivamo rastlino. Ok, pa še napišemo zdaj pri fotosintezi, gre v rastlino kaj? Kateri plin? Ogljikov dioksid. Pri fotosintezi pa nastane kisik. Pa si označimo še zdaj drevo. Tukaj imamo korenine. Deblo. In pa krošnjo. Tako. Zdaj, če še ponovimo. Rekli smo, da imamo v rastlinah dva transportna sistema, prenašalna sistema. En je, so sitaste cevi, drug pa vodovodne cevi. Po sitastih ceveh potuje sladkor, ki nastane v zelenih delih rastlin pri fotosintezi, potuje čez liste najprej seveda v veje, potem v deblo in pa v korenine. Se bom jaz povečala, da bomo še videli tole rastlino zraven. Ok, še enkrat. Po sitastih ceveh smo rekli, da potuje hrana, ki nastane sladkor, ki nastane pri fotosintezi, skozi liste, gre v veje, steblo in navzdol do korenin. Ok? Do korenin vodovodne cevi, po katerih pa prehaja voda pa mineralne snovi, gre pa iz korenin, po steblo, pa do listov in potem skozi listne reže izhlapi nazaj v ozračje. Ok. Ta dva transportna sistema ima rastlina. Bo to šlo? Tako kot pravim, v petek začnemo ponavljati zdaj te korenine, steblo, pa liste smo že imalo, ne, ampak nismo še listni hrež. Naslednji teden tudi ponavljamo vse lepo rastlino, ker smo bili tudi pri pouku že zelo pridni, ko smo bili skupaj v razredu, tako da se nam nikamor ne mudi. Tako da na petek in naslednji teden samo še ponavljamo. Velja. Jaz ustavam, da ste v redu, pa se kmalu vidimo. Čau!